Začnemo pri starem Egiptu. Ta oblika je vsaka boginja egipčanska, pa tudi kraljice egipčanske, so imele nad glavo tako obliko. To ni pravi krog, ne prava jajce. Je oblika, ki gre med krogom, in mene je zanimalo, zakaj ta oblika predstavlja sonce, predstavlja Boga in predstavlja tudi osvetlitev ene civilizacije. In ko opazujem sončne zahode, tukaj na Primorskem, vidim tako obliko v sončnem zahodu sonca. Zakaj? Ko mimo gre burja, stvari tako fizično pogled na naravo. To se pravi, je vibracija Bog, simbol Boga. Tega je ogromno v kulturi Tutankamna, v kulturi starega Egipta in se tudi prenaša tudi na slovensko praobdobje kulture Situl. Valovnico imamo mi in je to bil prvi simbol za Boga. Hotel se napraviti na posodo, seveda uporabiti tudi intuicijo, ampak intuicija je postrežena z predmeti oziroma za opazovanjem, z resnično obliko in na to obliko postavimo spet iz morja povlečena školjke, ki imajo te kanelure. Grčka kultura, stebli imajo vsi kanelure. Da se po teh kanalih pravzaprav pripelje kozmična energija v svetišče. Zato so nastale tudi potem različni stebri, jonski, dobski in tako naprej. Je za tudi delo na stebrih. To je potem žarišče sonca in žarki, ki padajo. Ta oblika sigurno spostavi eno likovno vzdušje, eno vibracijo. Nekaj v prostoru spremeni. Človek, ko to sprejme, reče, mi je všeč, hočem biti. Bo da pa še nekaj noter. To je osnova intuicija, potem pa, na kratko povedam, so dokazi. In fizična obdelava tega. Zato pa vemo, da si bolj Boga, si bolj lepega, trajnega, neuničljivega, tako kot je Božje stvarstvo ali pa Bog v človeku in človek v Bogu. Jezus Kristus je rekel, jaz sem v očetu in oče je v meni. Prišel bo na zemljo in učil, bo nadaljeval učenje, ki sem ga izpostavil. No, bil je na zemlji, jaz sem ga tudi spoznal z našo družino. Imenoval se je Sai Baba. Obdobje 17 let sem študiral in imel tudi svoj studio v Putapartiju in tudi v Jeruzalemu, kjer so bile skrivnosti človeka postavljene in smo jih mogli absorbirati najprej po intuiciji, potem pa tudi znanstveno dokazati. Znanost marsikaj dokaže. Ma intuicija je pred znanostjo. Ona samo dokaže, da tisto je pravilno. In tudi to je prav za današnji čas. Ampak, današnji čas manjka nekaj drugega. Aplicirajmo to znanje v dobrobit človeka. Napravimo nekaj dobrega. Dobro je to in se vrne dobro. Je spet piramida. Znanje, ki je obsega piramide, ki se imenuje v antičnem času pa Henoh. Zapravi, Božja hiša Henohova. Slovenci smo bili tudi takrat tam, kot eno 14 plemen židovstva, arameščina je pa podobna slovenščini. Jezus Kristus je govoril slovensko. Okay.